po sledeh nagrajencev, od Jakoba do Jakoba. 500 000 evrov v zavrh. Čas je za mostove in krožišča. Poletje s knjigo. Prva nagradna Alja Živina. Lepo pozdravljeni. Občina Medvode se vsako leto na predlog občanov, društev in ostalih organizacij pokloni občanom, ki so s svojim delovanjem pustili sled v dobrobit občine Medvode. Komisija je med predlogi izbrala 5 nagrajencev in na slavnostni seji občinskega sveta, kot smo v prejšnji vdaji že poročali, podelila 4 plakete in 1 medaljo občine Medvode. Zato tokrat še nekaj več o tokratnih nagrajencih. Agati Trojar, Franco Bonči, kmetiji Janhar, kmetijski zadrugi Medvode in prostovoljnemu gasilskemu društvu Spodnje Pirniče, Vikrče, Zavrh. Nagrajenci občine Medvode so vsakokrat slavnostno razglašeni na slavnostni seji občinskega sveta, ko ni prostora za politične debate, temveč se praznuje vse dobro, kar je v občini, kar je bila tudi rdeča nit govora medvoškega župana. Ja, mogoče se mi zdi, da je še zmerom preveč ali pa sploh preveč v naši družbi tega negativizma, da stvari vedno vidimo na pol prazne, pa niso čisto tako. Oziroma resnici na ljubo je tako, bližje kot si neki stvari, bolj ko si v enem projektu, bolj vidiš vso kompleksnost in bolj vidiš, da črno-belih scenarijev v življenju praktično ni. Ne bi rad rekel, da je vse 50 odtenkov sive, ker bi to lahko kdo narobe razumel, ampak dejansko, ne, se pravi, paleta življenja je zelo različna in zelo težko je na hitro soditi. In to je bila nekako moja misel, da poglejmo na svetle strani, temnih je vedno dovolj. Če želiš videti črno, boš vedno lahko črno tudi gledal. Ne glede na to, v katerem odtenku sive je življenje posameznega občana, dobri ljudje so tisti, ki naredijo življenje barvito. In to vsekakor so tokratni občinski nagrajenci. Agata Trojar z Gornje Senice je pesnica in koordinatorka več različnih evropskih projektov z področja kulture in umetnosti ter izobraževanja in usposabljanja. Plaketo občine Medvode je prejela za svoje literarno ustvarjanje, za delo predsednice kulturnega društva Sejalec umetnosti, poleg tega pa je bila tudi vodja in koordinatorka več mednarodnih projektov Evropske unije, katerih cilj so bile kulturne izmenjave in širjenje razpoznavnosti slovenskih ustvarjalcev. Povezovalno vlogo je imela tudi v okviru promocije njene zbirke Nekaj grižljajev lune. Sicer pa je tudi idejna vodja in območna koordinatorka Evropskega tedna vseživljenjsko učenje za kraje ob Sori in Savi. Je tudi organizatorka tržnice Znanj in vse njeno delo je bilo prepoznavno tudi na državni ravni, ko je prejela zlati znak Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti. Širok nabor aktivnosti, a njena ljubezen ostaja eno. Moja strast je vsekakor literatura, moje pesnikovanje in pa seveda drobec namenjam tudi širjenju bralne kulture in pa kulturni dediščini. Plaketo občine Medvode je prejel tudi Franc Bonča, do nedavnega predsednik Kuda Smlednik, sicer pa prizadevan kulturni ustvarjalec, ki je svoje srce zapisal ljudski izraznosti in zvonovom in ponesel ime smleških pretrkovalcev v svet. Da je bil nekakšna skrita avtoriteta, ki je vse skozi deloval z izrazitim čutom za skupnost, so mu polaskali predlagatelji in temu so pritrdili tudi v strokovni komisiji, ki je odločala o prejemnikih plaket. Je tudi v Guinnessovi knjigi rekordov, saj ima najmanjši zvon, ki zvoni in ne zvončklja. Prvo sredo po 15. avgustu pa ga boste po vsej verjetnosti srečali na Kredarici, kjer bo s svojimi pritrkovalci pritrkaval v spomin na Jakoba Aljaža. Nedvomno je pritrkovanje njegovo življenjsko poslanstvo. Najraj ali pa brez vseh problemov pritrkavam. To je nekaj, kar mi je, mislim, da dano. Ne štejem se pa nič posebej za to in tudi vam lahko povem, kad so bili pri nam v Smledniku na obisk študenti z Dunajske glasbene akademije, med njimi je v Medvodi dr. Zmaha Kumar in si mi jaz tudi koleno vprašanje, sem rekel, meni se to nič posebenega ne zdi, jaz če slišim eno novo melodijo, če me jo kdo zapiše, se jo hitro naučim. Če ne, je velika možnost, da jo posnameš, jo spet poj na ušesa prepišeš. Sem rekel tako, da jaz mislim, da nisem nič posebenega za to, če se s tem ukvarjam. In je rekla, fant, veš, kva tam rekla? Slovenija ima komaj 2 milijona prebivalcev. Med temi 2 milijoni je 830 registriranih pritrkovalcev.
Med njimi ste na vidnem mestu prav vi, France. Zdaj pa pomislite, koliko ste vreden. Plaketo občine Medvode je prejela tudi kmetijska zadruga Medvode. Njeni začetki leta 1947 so bili sicer predpisani z obveznim članstvom, a svojo dodano vrednost so lahko pokazali po osamosvojitvi, ko so pričeli uresničevati svoje temeljno poslanstvo, katerega cilji so enaki tudi danes. Pospeševati gospodarske koristi svojih članov, razvijati gospodarske ali družbene dejavnosti, tako da so danes usmerjeni predvsem v odkup surovega mleka in goveje živine. Imajo tudi 4 prodajalne in uspešno promovirajo izdelke domače, lokalne pridelave. Priznanje so si prislužili tudi z izrazito vpetostjo v lokalno okolje, ki deluje na temeljni vrednoti zadružništva, na solidarnosti in vzajemnosti. Jaz mislim, da je naša kmetijska zadruga s svojim delom v zadnjih 70 letih in še prej, zgodovina teh zadružništva je pa nas precej daljša, ne, ampak to vprašanje, če je še kakšna firma toliko vpeta v ta okolje, ne, če gledate, da so praktično kmetijske površine v občini Medvode in tudi v drugih, v Vodicah in severnem delu Ljubljane, praktično predstavljajo 90% celotnega ozemlja in kako ljudje, naši člani, skrbijo za teh 90%, je precej odvisen tudi izgled tega našega kraja in dejansko mislim, da upravljamo pomembno vlogo v tem prostoru. In pogled v prihodnost. To je, kmetje so navajeni vedno jamrati, nikoli ni prav, ne, in jaz se ne bi zneveril te tradiciji. Zmeramo z rešpektom gledati, ker je poslovanje ni odvisno samo od nas, od naše pridnosti, modrosti in tako naprej, ampak je odvisno tudi od vremenskih, ekonomskih, siceršnjih in državnih in evropskih razmer. Ne. Tako da upamo vedno na najboljše. Optimistična pa je tudi družina Janhar. Prejemnik priznanja Jahalni center Kmetija Janhar se z razlogom veseli prihodnosti. Ja, načrti so vedno bili in vedno bojo, zato ker brez načrtov ni napredka. Upam, da bojo otroci tudi tako zagnani, ko so cela družina, tako zagnani, ko so zdaj in se ni zabati. Jahalni center Kmetija Janhar se je v obdobju več kot 20 let razvil iz manjše kmetije v sodobni jahalni center, kjer se ukvarjajo z vzrejo slovenske avtohtone pasme lipicancev. Ste si takrat, ko ste se odločili za konjerejo, predstavljali, da boste danes tako zelo vpeti v lokalno skupnost? Sigurno ne. To je pa nesel čas, pa ljudje okoli nas. Na kmetiji Janhar imajo 40 konj, polovico svojih, ostale v oskrbi. Aktivno sodelujejo z Združenjem rejcev Lipicanca Slovenije, zelo dostopni pa so tudi lokalni skupnosti. Z veseljem sodelujejo na različnih prireditvah, svojo opremo in mehanizacijo radi priskočijo na pomoč pri različnih projektih, pomagajo društvu Žverca, ki skrbi za hraške žabe, dejavno sodelujejo s turističnim društvom in lokalnimi gasilci. Tudi sami pripravljajo različne prireditve in širijo glas naših krajev izven meja naše občine. Medaljo občine Medvode se podeljuje za enkratne dogodke in lansko leto so si jo prislužili prostovoljni gasilci iz Spodnjih Pirnič, Vikrč in Zavrha. Leta 2016 so namreč postavili menik v razvoju njihovega društva, ko so dokončali ureditev vadbene parcele pod Šmarno goro in bo mladina lahko sedaj trenirala na prostornem travniku na mesto na cesti. Tudi sicer lokalna skupnost zelo ceni njihovo delo, ki ga opravljajo v dobro vseh občanov. Odzivi okolice so zelo dobri, tudi takrat, ko pač so potrebni pomoči, priskočimo, kakor le moramo. Oni nam pa to hvaležnost izkazujejo tudi z raznimi donacijami in pa ob novem letu se izkažejo, pa nam dajo kakšen evro, da si lahko kakšno opremo nakupimo. Sodobni delovniki so sicer precejšna ovira prostovoljcem, katerih obveznosti ne sledijo urniku, a zaenkrat se za prihodnost prostovoljstva v njihovih gasilskih vrstah ni bati. Res je, tempo, okolice in pa delovni časi, ki se v bistvu vsak dan raztezajo, je v bistvu prihaja do težjih uskladitev pri pridobivanju pomoči, tako da v bistvu moram reči, da je če dalje teže uskladiti interese vseh, tako da, ampak zaenkrat nam uspeva. Ja, v prihodnosti bi se želel vse več složnosti, pa v bistvu enotnosti za isti cilj oziroma za
manj egoizma mogoče. To je zagotovo odlika, ki pritiče vsem tokratnim občinskim nagrajencem, med katerimi pa tokrat ni bilo častnega občana. Predlog je sicer bil, a ga je komisija soglasno zavrnila. Zagotovo je v Medvodah za prste ene roke našteti ljudi tisti, ki bi zagotovo bili zaslužni, da postanejo častni občani. Mogoče prihodnje leto. Strokovna komisija je zavrnila še eno vlogo za plaketo, en predlagatelj pa je odstopil sam. Skupaj je bilo torej 7 predlogov za prejemnike plaket in medalje občine Medvode. Odziv predlagateljev je precej skromen, a morebiti je posredi še vedno obstoječa birokratska ovira, obvezno soglasje predlaganega občana ali organizacije. Kakorkoli, komisija je poudarila, da so nagrajenci s svojim delovanjem v korist lokalne skupnosti dosegli stvari, ki bogatijo naše medsebojne odnose in nas delajo boljše ljudi, s čimer se strinjamo tudi mi. Veseli smo, da je v bistvu naša okolica prepoznala naše delo in pa, da so nas predlagali za to medaljo. Mislim, da je to plod resnega in poštenega dela, no, in potem imaš res lahko dober občutek. Ne. Je pa čudovit občutek in zares sem hvaležna ne samo občini, ampak vsem svojim soustvarjalcem, prijateljem, znancem in vsem ustanovam, s katerimi se srečujemo na tej ustvarjalni poti, in sigurno je to prava pot in izziv za naprej. Občutki so sigurno lepi. A ne? Moram pa priznati, da ni pač to samo moje delo, to je delo od vseh društv, od vseh organizacij, ki smo, pač in tudi od občine, ker sodelujemo med sabo. En posameznik praktično ne more vsega tega narediti. Ni še dolg, ker sem bral izjavo papeža Frančiška, ki je rekel, da človek v svojem življenju more živeti in delati tako, da za sabo pusti neko sled. In če jaz pomislim, da so mene predlaga za občinsko priznanje prijatelja ali pa znance iz naše občine, bi kar rekel, da so tudi že videli to mojo sled, in zdaj, kad sem dobil priznanje za to sled, ki sem jo ustvarjal, mrbet, to kar rečem, v najlepših letih svojega življenja, mislim, da je daj to priznanje nekako na tej zbirki, ki ni vidna, ampak živi v meni, pa tudi še kar parkirmo druhmo, je zdaj to priznanje na vrhu kot Aljažev stolp na vrhu Triglava. Priznanje grejo vedno v prave roke, delno že po zaslugi tistih, ki predlagajo, delno seveda tudi zaradi dobrega dela komisije. Jaz sem vsako leto, kot rečeno, vesel vseh tistih, ki priznanje prejmejo, tako tudi letos vse nagrajence tako ali drugače poznam in vem, da niso samo ta dela, ki so navedena, samo tista, ki se jih potem da v obrazložitev zapisati ali pa na hitro prebrati, ampak gre tukaj za cel sklop ali pa raje, bolje če rečemo, za kar eno tako življenjsko usmerjenost teh ljudi, teh organizacij, ki res srcem delajo za to, da gre naša skupnost naprej. To soboto se je skoraj 70 pohodnikov odpravilo na pohod od Jakoba do Jakoba. Od 3 cerkva svetega Jakoba v naši občini, v Hrašah, na Petelincu, v Žlebeh in na Brezovici, do rojstne hiše Jakoba Aljaža v Zavrhu. S pohodi pod okriljem javnega zavoda Sotočje in organizaciji Planinskega društva Medvode ter 4 turističnih društev smo tudi zaključili niz prireditev v čast občinskega praznika 2017. Vse poti so tokrat vodile do rojstne hiše Jakoba Aljaža v Zavrhu. Izhodišče pa so bile kar 3 cerkve v naši občini od skupaj 67 v Sloveniji, ki so posvečene svetemu Jakobu. Zakaj mislite, da je temu tako? Gre za eno zgodovinsko perspektivo. Namreč v srednjem veku se je po Evropi zelo razširila romarska pot v Kompostelo, torej k svetemu Jakobu v Kompostelo, in v bližini teh poti so se navadno pojavljale oziroma potem gradile cerkve posvečene ravno svetniku svetemu Jakobu. Tudi Medvode so, oziroma pač naši kraji, so bili nekako ob tej poti, ki je vodila pravzaprav iz Madžarske in iz drugih delov Evrope proti Zahodu, proti Španiji, proti svetemu Jakobu, in v teh krajih je zato pogostnost cerkva posvečenim
posvečenih temu svetniku toliko večja. To bi si lahko razlagal, da je bil to pač eden izmed najbolj popularnih svetnikov tistega časa, najbolj poznanih. Najbrž takrat še niso razmišljali tudi o Jakobu Aljažu, ki so cerkve postavljali, ampak danes se nam pa zelo lepo poklopi. Ne? Se pravi, danes pa, tako kot blagovna znamka pravi, ali pa tako kot današnji pohod pravi, od Jakoba do Jakoba, pa se dobimo pri Jakobu. Ena taka simpatična poteza se mi zdi, s kjero se da povezati celo občino. Torej ob cerkvi svetega Jakoba v Hrašah. V soboto ob 8. uri zjutraj se jih je zbralo 200 pohodnikov, med njimi tudi župan občine Medvode, da zaključek občinskega praznovanja zabeležijo s pohodom pod okriljem turističnega društva Hraše. Smo ponosni tle v Hrašah na to cerkvo, ne? In da gremo iz tega mesta proti Zavrhu, to se pravi, gremo preko Starega grada, čez Gost, pa pol za vrh, a ne, v hišo Jakoba Aljaža. Včeraj je nekako izgledalo, da bo pravi izziv velika vročina, sedaj pa zgleda, da bo mogoče kakšna dežna kaplja. Tako, to smo naročili, ne, ker se mi zdi, da je pametno, da čim več ljudi pride, pa da se dobro počutijo, pa da ni preveč vroče. Sedaj na poti boste izpostavili mogoče kakšen utrine, glede na to, da imate tudi nekaj turističnega vodnika v sebi. Če bo koga kaj zanimalo, z veseljem kakšno stvar povem, drugače bomo pa danes res fokusirali na lepote naše občine, ne na komunalne in druge težave. Pohodnikom sta se pridružila tudi dva občinska svetnika, Leon Marjasec in Cvetka Židan Valjavec. Glavni vzrok, zakaj ste danes na pohodu, je Jakob Aljaž, pot, kaj je tisto? Jakob Aljaž, spomin na Jakoba Aljaža in seveda posledično druženje z občani in to je to. Kaj je tisto, kar vas je danes pripeljalo sem? Prijetno jutro, seveda Jakob Aljaž in pohod od Aljaža oziroma od Jakoba do Jakoba. Veliko mi pomeni naš narodnjak oziroma naš Aljaž. In ja, kaj boljšega zjutraj, kot je s kučkom na sprehod. Medtem je bila skupina pohodnikov, ki je svoj pohod začela pri podružnični osnovni šoli Topol že pri svoji izhodiščni točki, pri cerkvi svetega Jakoba na Brezovici. Tretja skupina, ki se je zbrala na izhodiščni točki učne poti v Žlebeh, pa na poti do cerkve svetega Jakoba na Petelincu. Za zaključek občinskega praznovanja so se pohodniki in planinci vse od leta 1997 do leta 2012 zbrali ob domu v Tamarju. Po zaključku denacionalizacijskega postopka leta 2013 pa je dom v Tamarju, s katerim je vse od leta 1965 upravljalo in ga obnavljalo Medvoško planinsko društvo, dokončno prešlo v posest agrarne skupnosti Rateče Planice. Ta je sicer dala zagotovilo, da bo objekt tudi v prihodnje služil za namen planinstva, vendar so se pohodniki že leta 2012 na mesto Tamar za zaključek praznovanja podali kar po domačih poteh do Slavkovega doma. No, že leta 2014 pa je bil cilj raznih pohodov tukaj pred rojstno hišo Jakoba Aljaža in letos ponovno. Pričakovano smo v Zavrhu najprej pričakali pohodnike iz Hraš, nato pa še združeni skupini pohodnikov iz Pohograjcev. Za vami je sveti Jakob, od tam ste prišli, koga vse ste vodili, koliko časa ste potrebovali za pot in koliko se vas je zbralo na poti? Na poti se nas je zbralo 28, potem smo še po poti dva obrnili, sta šla z nami, potem smo pa pri drugem Jakobu, se pravi v Petelincu, nas je pričakala druga skupina iz Žlebov, tako da nas je bilo malo manj kot 40 vseh skupaj. Bom rekel, vsi ti popotniki so bili pripravljeni tako, kot smo vodniki pričakovali, ne? Tako smo hodili brez težav, smo tudi predvidene termine lovili in pač vsi srečni in zadovoljni prišli na cilj. Koliko kilometrov je torej v vaših nogah danes? Tam nekje 14, približno 14 kilometrov. Višinska razlika je pa v glavnem bolj spust kot po vzponi. Pri 3 urah in 20 minut čiste hoje se je pridružil tudi občinski svetnik Gorazd Šturam. Tisti glavni motiv, da ste šli na tale pohod, je? Družiti se z dobrimi ljudmi. Med dobrimi ljudmi biti ni nikakršen problem. Narest pa še na tako lepo turo od cerkve svetega Jakoba na Brezovcu do domačije Jakoba Aljaža. Fantastično.
Pohodnike je na zaključku pri rojstni hiši Jakoba Aljaža pričakalo okrepčilo in kulturni program, ki ga je pripravil Kudjaram v sodelovanju z vokalno skupino Fone Megale iz Kulturno-umetniškega društva Senica in skupino orgličarjev iz Kulturno-umetniškega društva Oton Župančji Cora. Jakob Aljaž je bil gornik. On je imel zelo rad gore in je dejansko preživel svoje življenje ob pogledu in ob obiskovanju gora. Gora je nek simbol povzdigovanja človekovega duha proti višjim ciljem, proti Bogu končno. Ne? In Jakob Aljaž je to svojim življenjem zelo jasno pokazal. Njegovo življenje je bil en velik vzpon na goro. Jakob Aljaž ima nešteto dobrih lastnosti. Katera izmed teh njegovih osebnostnih lastnosti je vam mogoče najbližje? Vse so odlične. To, da je brano slovenstvo, to, da nam je dal toliko, koliko se mogoče niti še trenutno ne zavedamo, to, da je postavil stolp na nemški zemlji, da je odkupil, fenomenalno. To, da je v bistvu en posameznik se zavzel za vse Slovence in obdržal tale naš Triglav, naš in da je naš. Katera vrlina oziroma lastnost Jakoba Aljaža je vam osebno najbolj blizu mogoče? Domoljubje. Biti Slovenec in imeti rad to, kar imamo in to, kar nam je dano in ohranjati to, kar imamo. To mi je najbliže. Pa predvsem to, da je združeval ljudi in ne delil na te in one. Javni zavod Sotočje Medvode je ob tej priložnosti tudi prvič predstavil istoimensko blagovno znamko od Jakoba do Jakoba, ki bo združevala najboljše pridelke, izdelke in storitve iz naših koncev. Blagovna znamka se mogoče za marsikoga razvija malo prepočasi, ampak tisti ključne stvari so opravljene. Znamka ima vizualno podobo, znamka je uradno registrirana in prvi izdelki blagovne znamke od Jakoba do Jakoba se že prodajajo v Ticu Medvode. Sedaj na te pozne poletne in zgodnje jesenske mesece se bomo pa dogovorili še z vsemi tistimi, s katerimi se že od začetka pogovarjamo, da bomo vključili seveda tudi njihove izdelke. Absolutno pa ni znamka le za izdelke in pridelke, ampak tudi za storitve. In storitev je tudi današnji pohod od Jakoba do Jakoba, ki je seveda sestavni del te blagovne znamke, ki s tem dobiva absolutno nov zagon. Za zaključek občinskega praznovanja je bila slovesno predana v uporabo tudi prenovljena in nova infrastruktura v Zavrhu. Gre za naložbo v skupni vrednosti več kot 500 000 evrov. Za novo rojstvo ceste v Zavrhu v dolžini slabih 800 metrov, izgradnjo pločnika in parkirišča ter obnovo vodovodnega omrežja je bilo potrebnih skoraj 9 mesecev. Deloma je zamuda posledica neugodnih vremenskih razmer, nepričakovanih zapletov pri pridobivanju potrebnih zemljišč, nekaj pa je prispevala tudi sprememba trase ceste. Prav slednje, torej sprememba trase ceste, pa je omogočila, da so lahko tisti, ki se niso udeležili pohoda, ampak le slovesnega odprtja nove rekonstruirane ceste s pločnikom, dostojno parkirali na parkirišču pod kmetijo Mis, kjer je prostora za 25 vozil in se sprehodili po delno obnovljeni cesti do rojstne hiše Jakoba Aljaža, ki je po novem opremljena tudi z javnim vodovodom, ki ga prej ni bilo. Zbrane ob slovesnem odprtju sta nagovorila županec Mole in predsednik sveta krajevne skupnosti Pirniče Boštjan Kobe. Ponavadi tudi na koncu rečemo konec, dober se dobro. Ne? Pa najbrž lahko enako rečemo tudi za ta projekt. Je pa res, da je bil to en kar precej zahteven projekt. Kot sem v samem nagovoru rekel, pravzaprav začel se je še takrat, ko se niti še dobro usedil, nisem v župansko pisarno, je bil tukaj zbor krajanov, temu jaz časih rečem blitzkrieg, hitra vojna, ampak potem, no se pravim, je šel naprej, tudi gospod predsednik sveta krajevne skupnosti je lepo povedal, da je ta projekt kar rasel. Zavrhljanci so bili preizkus ne le za novo občinsko, ampak tudi za novo krajevno vodstvo. Zadevo smo zaključili, trajale dolga 2 leta in pol, če vzamemo, se pravi, tako rekoč od samega začetnega trenutka mojega mandata v krajevni skupnosti in zdaj se je zadeva zaključila, tako da smo veseli. Seveda vidimo še priložnosti za naprej, ampak bomo videli, kako bo naklonjenost
tudi občine za to. Kakšni impulzi prihajajo sedaj iz vrha? Vemo, da na začetku mandata vašega so bili zelo ostri. Tako je, sedaj so veseli, zahvaljujejo se za podporo, ki smo jo skazali za izdelavo te ceste oziroma za ureditev te ceste, tako da so pozitivni. Naj spomnimo. Konec leta 2014 je uradno 46 krajanov Zavrha, potem ko so se na zboru vaščanov kar dobro postavili na obrate in ko je v zraku celo visela ideja o izstopu iz krajevne skupnosti Pirniče, soglasno sprejelo sklep, da občina Medvode v proračunu zagotovi in to takoj vsaj sredstva za obnovo in preplastitev ceste od nekdanje Lipe do konca vasi Zavrh in obnovo vodovodnih cevi, v stilu bolje vrabec v roki kot golob na strehi. Jasno so dali vedeti, da zanje pločnik in parkirišče za obiskovalce Šmarne gore niso prioriteta. Konec leta 2015 se je povabilo na delni zbor odzvalo 32 krajanov in se seznanilo z načrtovanim projektom. Z njim so bili delno zadovoljni, le motilo jih je, da je vse skupaj šele na papirju. Ko pa je enkrat šlo zares, potem pa so začele deževati pripombe, predvsem da je treba cesti vendarle dodati pločnik. Posledično je to pomenilo dražji projekt in seveda dodatno soglasje lastnikov dodatnih zemljišč. Glavne karakteristike nove pridobitve v vrednosti več kot 500 000 evrov in v izvedbi podjetja komunalne gradnje iz Grosuplja torej so. Obstoječo na nekaterih delih zgolj pogojno rečeno asfaltirano cesto v dolžini slabih 800 metrov, širino okrog 3,5 metra, so razširili v cesto z dvema voznima pasovoma širine 2,5 metra in jo preplastili. Dodali so pločnik širine 1,5 metra, na celotni trasi obnovili vodovod in ugradili cevi za telekomunikacijske vode. Za novorojstvo ceste v Zavrh je bilo potrebno skoraj 9 mesecev. Deloma je bila zamuda posledica neugodnih vremenskih razmer, nepričakovanih zapletov pri pridobivanju potrebnih zemljišč, nekaj pa je prispevala tudi sprememba trase in prej omenjena dodatna dela. Pomembno je povedati, da je cela investicija bila preko 500 000 evrov. Pomemben del tega je bil vodovod. Vodovod je ponavadi precej zahtevna in draga zadeva, tako da ko ljudje rečejo, kam pa ste vložili 500 000 tukaj, gre včasih kar tretjina v vodovod, potem je pa na koncu kar nekaj prinesel tudi še sam pločnik, ki je bila pa čisto zadnja zahteva želja krajanov, ki pa mislim, da danes, ko je zadeva zaključena, je bila, lahko rečem, tudi kar na mestu. Če torej strnem, zahteven projekt, ampak na srečo smo imeli tukaj lastnike zemljišč, ki so bili pripravljeni po enotni ceni se dogovoriti, razumeli pomembnost tega projekta in zahvala gre njim, krajevni skupnosti in še nekaterim posameznikom, da je bil projekt tako lepo izpeljan. In prav v družbi lastnikov, ki so za projekt odstopili del svojih zemljišč, je bil prerezan trak na tej dolgo pričakovani pridobitvi v Zavrhu. Čeprav je bila zahteva krajanov Zavrha tudi obnovljena cesta skozi samo naselje, pa se tudi tisti najbolj zahtevni zavedajo, da bi bil vsak poseg v tako strnjenem naselju s pridobivanjem soglasi skoraj da misija nemogoče. Konec leta 2014 na tistem občnem zboru nekaj hude krvi je bilo, pa vendarle ste verjeli, da boste danes stali tukaj ob taki investiciji kot je? Ja, če povem čisto po pravici, takrat, ko se je začelo, pred 2 letoma, skoraj nisem verjela. Sem rekla, joj, to bo še pregovarjanje in vsega. Potem pa se je počasi videlo, da je gospod župan imel razumevanje za vse to in se je začelo. In danes smo res vsi Zavrhljani zelo, zelo ponosni na to in tudi hvaležni občini, predvsem pa županu, da je to izpeljal in seveda resnično se veselimo še tudi drugih projektov. Nikoli nismo popolnoma zadovoljni, ampak tokrat smo. Če rečem od 1 do 10, koliko ste zadovoljni, kdaj bi bili povsem zadovoljni? Ja, torej bi dali 8. Recimo, ker vendarle je še polno nekih stvari, ni bilo do konca izvedeno in tako naprej, ampak vendarle tisto, kar se je zastavilo, se je izvedlo. In temu smo res zelo, zelo hvaležni. Novo infrastrukturo v Zavrhu je blagoslovil tudi pirniški župnik dr. Plaš Jezeršek. Blagoslov ceste pomeni za vas kaj? Predvsem izraz prošnje Bogu naj spremlja vse, ki bojo to cesto uporabljali,
z svojo navzočnostjo, da bi ne prihajalo do nesreč in da bi vsi to cesto in sploh vsa prevozna sredstva uporabljali varno in v skladu z njegovo voljo. V kratkem kulturnem programu ob odprtju ceste sta sodelovala harmonikar Žan Kajzer in recitator Zvone Nagode. Pred nami je, vsaj kar se gradenj tiče, delovno poletje. Začeli sta se dve večji naložbi. Izgradnja novega mostu čez potok Ločnica vstopov v vas Soro, gre za projekt v vrednosti skoraj 200 tisoč evrov, in izgradnja krožnega križišča Senica z ureditvijo navezovalnih krakov v vrednosti dobrih 517 tisoč evrov. Slednji je sploh največji projekt letošnjega leta. Dejstvo je, da je obstoječi most čez potok Ločnica v samem vhodu vas Sora že zdavnaj povozil ne le kakšen tovornjak preveč, ampak čas. Svojo širino oziroma ožino 4,70 m namreč ne omogoča niti srečevanje dveh običajnih vozil. In povzroča nemalo vroče krvi, še posebej nepozornih voznikov, ki stežka prepustijo prednost, pa če tudi bi jo morali. Novi most bo širine 10 metrov, zapravo oba dva vozna pasova bosta širine 3,25 m, zgrajen bo tudi hodnik za pešce in kolesarje v širini 2,5 m. Levo in desno bo tudi postavljena ograja. Celoten projekt je trenutno cenjen na 196 tisoč evrov. Poleg novega mostu je pa v tem projektu zajeto tudi izgradnja še manjkajočega pločnika od Sore do Rakovnika, dolžini približno 50 metrov. Istočasno se pa tudi rešilo odvodnavanje pri gostilni Jezeršek. Pred njegovo rušitvijo poleg obstoječega že postavljajo nadomestni most, po katerem bo v času gradnje potekal promet voden preko semaforja. Za nami se lahko vidim, da je že postavljen nadomestni most, ki bo služil kot pač nadomestni most v času rušitve in pa gradnje novega mostu tukaj čez Ločnico. Most je, tale nadomesten je širine 5 metrov, plus še je hodnik narejen za varno prečkanje kolesarjev in pa pešcev. Na podlagi javnega naročila je bila kot najugodnejša izbrana ponudba podjetja Gorenjska gradbena družba. Naša ekipa je prišla na gradbišče ravno po enem izmed delovnih sestankov. Moram povedati, tukaj poteka zelo veliko komunalnih vodov, tako Telekom oziroma kabelska televizija, plin, vodovod, elektrika, ne, tako da poleg same gradnje oziroma rušitve samega mostu je potrebno še prestaviti vse te komunalne vode. Tako da današnji sestanek je potekal glede prestavitve vseh telekomunikacijskih vodov, ki pa jih ni malo na tem območju. In po novem mostu se bo lahko zapeljalo kdaj predvidoma in kaj lahko mogoče gre na robe pri tem datumu? Rok je september 2017, trenutno pa ne vidimo kakšnih večjih problemov, da ne bi tega roka tudi ujeli. V minulem tednu so z delom začeli tudi v izbranem podjetju Gratel. Zakopali so na križišču sredi polja na Senici. Obstoječe cestišče je preozko, kar se je izkazalo tudi v času našega obiska. Vozišče je na posameznih delih dotrajeno, slabo urejenim odvodnavanjem in brez urejenih površin za pešce, čeprav ne malokrat služi za šolsko pot. Obstoječe križišče pa ne le, da je slabo urejeno, ampak varnostno neustrezno oziroma nevarno z neustrezno prometno signalizacijo. Na podlagi javnega naročila je bila kot najugodnejša izbrana ponudba podjetja Gratel iz Kranja. In ker je bila ugodnejša od pričakovane, se bo celoten projekt izvedel letos in ne tako, kot je bilo načrtovano v dveh letih. Ponudbe, ki smo dobili, so bile za nas zelo ugodne. Pogodba je bila sklenjena za približno 520 tisoč evrov, tako da bo se v letošnjem letu zgradilo celotno krožno križišče. Gre za enopasovno križišče, premer je 38 metrov, širina voznega pasu bo 6 metrov in pa križišče bo 4 krako, tako da se v smeri spodne Senice se bo ta cesta preuredila v enosmerno, zgradilo se bo tudi pločnik za pešce in kolesarje v skupni širini 2 metrov, postavila se bo javna razsvetljava na temu kraku ceste, prav tako pa tudi se bo osvetlilo celotno krožno križišče. V smeri od krožnega križišča do proti Svetju se bo tudi zgradil pločnik, tako da bo zdaj naselje Spodna Senica in pa Svet je povezana tudi z
samim pločnikom. Z investicijo v občinski upravi sledijo celostni prometni strategiji občine Medvode, saj bodo na nevarnem cestnem odseku zgradili nov pločnik in del kolesarske steze ter s tem povezali krajevno skupnost Senica s centrom Medvod. S tem bo zgrajena tudi varna šolska in sprehajalna pot, hkrati pa izboljšan prometni režim na cesti, ki je vedno bolj obremenjena tudi s tovornim prometom. V času gradnje velja popolna zapora javne poti od križišča do spodnje Senice, popolna zapora lokalne ceste od Dobrave do križišča in delna zapora lokalne ceste Jeprca Ladja, kjer poteka tudi številni tovorni promet. Kakor lahko vidimo, je izvajalec začel z deli, tako da trenutno ni nobenih težav, tako da pričakujemo rok za dokončanje del september 2017. Prihajajo strani krajevne skupnosti kakšne mogoče pripombe oziroma kakšne glede na to, da se bo prometni režim malce spremenil? Mislim, da je to že pred samim začetkom gradnje vse usklajeno tudi s krajevno skupnostjo. Sami so izrazili željo, da bi ta cesta postala enosmerna, tako da nekako se je takole sprojektirali, da bo res enosmerna. Kljub temu, da je občinski svet sprejel sklepe, ki bi omogočili tudi razlastitev lastnikov zemljišč potrebnih za izvedbo projekta, če ne bi prišlo do dogovora, pa ta ukrep, kot kaže, ne bo potreben še več. Iz oddelka, ki vodi naložbo, celo sporočajo, da sta dva izmed lastnikov zemljišč le ta ponudila brezplačno. Začetek meseca je minil v znamenju likovnih ekstemporov. O likovnem ustvarjanju ob cerkvi svetega Jakoba v Hrašah smo že poročali v prejšnji informativni oddaji, tokrat pa o že tradicionalnem likovnem ekstemporu Alija Živina pod okriljem Kuda Jarem, ki je bil letos prvič tudi nagradni. Preteklo nedeljo je v Zavrhu potekal že tradicionalni ekstempore, ki je tokrat nosil naslov Stara sem, ampak z dušo. Ustvarjalci so motive iskali v stari krajinski arhitekturi in v zapuščenih in propadajočih objektih in jih tako uvekovečili na platno. V Zavrhu je razstava ekstempora, ki seveda ima letos zelo zanimivo tematiko, namreč nepremično in premično kulturno dediščino. V bistvu sta ta dva pojma tako rekoč en z drugim povezana. Odpira pa ta razstava saj dva vidika odnosa do te dediščine. En je dokumentarični odnos, to se pravi, dediščina nam danes propada, marsikatera, nekaj jo tudi ohranjamo, ampak tisto, kar propada, lahko tudi slikarskim jezikom ali pa z likovnimi jeziki na nek način dokumentiramo in ohranimo. Drug vidik je pa seveda tisti, ki ga jaz imenujem opomin. Se pravi, propadajoče primere kulturne dediščine skozi likovno govorico izpostavljamo in opozorimo seveda katerega koli gledalca na včasih res malomaren odnos do tega, kar se dogaja s to dediščino, bodi si v naseljih ali pa tudi zunaj njih. Udeleženci letošnjega ekstempora so imeli pri svojem ustvarjanju določena navodila, ki so se jih morali držati. Prvi vrsti seveda je potrebno sledenje motivnim okvirom, ki so bili razpisani. Potem pa na eni strani doseganje neke dokumentarnih vrednot, dokumentarnih vrednosti, na drugi strani pa avtorsko izživetje posameznikove osebne likovne poetike. Skratka, stvari morajo biti tudi slikarsko žive, ne samo verodostojen dokument nekega prostora, časa in njegovih danosti. Letošnji ekstempore pa se je od prejšnjih razlikoval v tem, da je bil prvikrat nagradni in da so ustvarjalci med seboj tekmovali za prvo nagrado, saj naj bi se tako bolj potrudili. Pa je bilo temu res tako? Mislim, da se ljudje pri svoji ustvarjalnosti na nek način vedno prizadevajo in trudijo. In trud je treba in prizadevanje tudi z nečem poplačati. In mislim, da je to zelo pravilno, da so se odločili za nagrade, kajti to tudi vsakega sodelujočega obvezuje k bolj resnem odnosu do stvari.
In če razmetavamo denarje za nepomembne investicije in druge neumnosti, a ne, je prav, da je tudi kultura deležna nekaj te pogače, pa čeprav gre samo za nekaj zelo skromnih zrn. Letošnji nagrajenci so bili na tretjem mestu Roman Veras z delom Stara hiša. Drugo nagrado je dobil Franc Rant z delom Tudi tu je bilo nekoč življenje. Prvo mesto pa je zasedel Tomi Albrecht z delom Škarucova hiša. Umetnine, ki so nastale v sklopu tega projekta, pa si lahko do nadaljnega ogledate v Aljaževi domačiji v Zavrhu. V poletnem času pa tudi v knjižnici Medvode ne bo dolg čas, za kar bodo poskrbele različne dejavnosti namenjene najmlajšim, mladim in prav tako tudi starejšim. Ena od njih so poletne ustvarjalne delavnice, ki jih je v mesecih juniju in juliju vodila Suzana Bela Pungartnik in se bodo v prostorih knjižnice Medvode odvijale še v mesecu avgustu. Poleg tega pa se v knjižnici izvaja tudi projekt Poletavci in najpoletavci. Akcija, ki skrbi, da mladi tudi poleti vsaj pol ure na dan preživijo s knjigo v roki. Več o akciji v nadaljevanju, prav tako pa tudi o priporočilih za poletno branje, tako za mlade kot odrasle. V knjižnici Medvode se tudi letos že tradicionalno odvijajo poletne ustvarjalne delavnice pod vodstvom Suzane Belak Pungartnik. Dva sklopa sta se odvila že v juniju in juliju, eden pa se bo odbil še v mesecu avgustu. Delavnice so namenjene spodbujanju kreativnega razmišljanja in ustvarjanja, kjer otroci ustvarjajo izdelke za okras in rabo. Berejo zanimive knjige. Rdeča nit letošnjih delavnic je bolj etnološka tema, malo teh pobarvank, oziroma gremo pa tudi na aviončke, na tehnične stvari, na pokrajine, drevesa, živali. So vedno aktualne. No. Pridejo običajno tisti, no, vsaj želim si to, ki že itak radi ustvarjajo. Jaz jim pokažem pot še na kakšno drugo področje, tako, ki ni tako omejeno s šolskimi pravili in lahko ustvarjajo brez zavor. Jaz jim običajno dajem samo osnovne napotke zato, ker pričakujem, da bojo sami svojo domišljijo uporabljali in jo tudi razvijali in to se mi zdi osnovna razlika med mogoče tako ukalupljeno šolo pa to našo šolo, tako rekoč, ki je pa poletna pa bolj sproščena. No. Že to je četrto leto, ko hodim, pa hodim zato, ker je pač fajn, pa družimo se in veliko ustvarjamo. Delamo nove stvari, pač učimo se novih tehnik. Stvarjanja. Ja, jaz sem tudi od drugega razreda in pač mi je vedno všeč, zato ker pač Suzana je prijazna, pa veliko stvari zanimivih delamo. Torej, kaj sta letos pa mogoče najrajš za enkrat ustvarile? Mislim, da je ta čarobna palca res tak velik zum za naju. No, meni je bilo pa to všeč, ker smo delali to pokrajino. Ja, pa te gore, ja. To so bile moja umetnost. Ja, zelo lepo sem jih oblikovala. Lepo sem jih oblikovala, to moram priznati. Prijetno vabljeni še v avgustu, da se jim pridružite pri ustvarjanju, katera rdeča nit je letos etnološko obarvana. Danes zaključujemo julijski del, avgusta bomo pa nadaljevali avgustovski, se pravi 16. avgusta začnemo spet. In to tako, prve tri dni v tednu so delavnice popoldne ob 4. V četrtek in petek pa ob 10. dopoldne. 14 dni bojo v avgustu. Vabljeni so vsi otroci od tistih, ki komaj shodijo ali pa včasih tudi ne, sam da pač tisti pridejo z mamicami ali pa s spremstvom, do srednje šole. Tudi srednje šolci so že hodili in smo tudi za njih pač najdeli zaposlitev, ki njim ustrezna. No. Vedno pripravim različne težnostne stopne, zato da je všeč različnim. Projekt Poletavci, poletni bralci in najpoletavci ni novost v občini Medvode, saj se že vrsto let izvaja v okviru sodelovanja s knjižnico Ljubljana. Ja, projekt Poletavci mi organiziramo že 6. leto zapored. Pripravljamo ga v sodelovanju z mestno knjižnico Ljubljana, ki je sicer tudi nosilka projekta. V projektu sodelujejo mladi in sicer od tisti stari od 7 do 12 let se pridružijo poletavcem, tisti med 13 in 16 letom pa najpoletavcem. Prijavijo se lahko še vedno skozi celo poletje. Prijave oziroma obrazce lahko dobijo v knjižnici
ali pa na naši spletni strani. Otroci si morajo le natisniti zgibanko ali jo poiskati v knjižnici, izpolniti seznam branih dni in opisati svoje podatke, ter seznam oddati do 12. septembra v knjižnici ali ga poslati na naslov Knjižnica Medvode. Otroci starejši od 13 let pa se lahko odločijo za akcijo Naj poletavci. Cilj projekta je spodbujati mlade k branju tudi med poletjem in pa širiti oziroma razvijati bralno kulturo. Poletavci morajo med poletjem 30 dni vsak dan pol ure brati, Naj poletavci pa prebrati 3 knjige. Celotna akcija se zaključi jeseni 23. septembra s prireditvijo v družbi Reperja Trkaja, ko bodo sodelujoči dobili priznanje in majico Poletavci, poletni bralci in sodelovali pri žrebanju številnih nagrad. V knjižnici Medvode pa je za mladino na voljo tudi 40 nahrbnikov s po 5 knjigami z naslovom Paket za lažje preživet in za odrasle bralce Paket poletna presenečenja oziroma 50 različnih nahrbnikov s po 5 knjigami. Ja, poletna presenečenja so bralna spodbuda za odrasle bralce. Pripravili smo nahrbnike, vsak vsebuje 5 enot gradiva, eno strokovno oziroma poljudno gradivo, eno delo slovenskega avtorja in pa 3 leposlovne. So precej zadovoljni, ni nujno, da so jim všeč vse knjige v paketu, zato jih pa tudi je 5. Obe prometni nesreči, ki sta se zgodili v preteklem tednu, so policisti obravnavali v Medvodah. V eni je povzročitelj pobegnil, v drugi pa sta trčila kolesarja, pri čemer se je en poškodoval. Vlomilci in tatovi so pridni tudi v vročih dneh, izkoriščajo pa tudi počitniško odsotnost občanov. Vlomili so v hišo v Zbiljah, poskušali so vdreti v hišo v Medvodah, stole so ukradli v Dragočani, denar pa 2x v Medvodah. V Valburgi je nekdo poškodoval stvar, ki sodi med predmete posebnega kulturnega pomena ali naravne vrednote. Na ladji pa so prijavili mučenje živali. Na mestu je ponovno opozorilo pred tatovi. Bodite skrajno previdni, vse morebitne informacije, ki bi policiste pripeljale na sled z likovcem, pa javite na številko policije 113 ali na anonimni telefon 080 200. V prihodnjem tednu pa policisti napovedujejo poostren nadzor voznikov enoslednih vozil, torej kolesarjev in motoristov, pri čemer pa bodo seveda pozorni tudi na preostale udeležence v prometu. Prijeten poletni oddih vam želimo v hladni senci in dobri družbi. In nasvidenje do prihodnjič.